horuk in hura, vesela zdaj vsa, je pohorska lisica ta, iz celega sveta. K nam so prišla, seveda kaj, najlepša dekleta. Tako. In to na smučeh. Tako. Vinko, zdaj po desetletjih me pa res zanima, ko razmišljam malo o tej himni horuk in hura, kako si ti prišel na idejo, da daš naslov te pesmi horuk in hura? Ja, veš kaj, horuk in hura, ti tak dobro to veš, kako je tudi, ko si prepeval za vse neki, to je mednarodno, horuk in hura, pa tudi recimo starter, ko spušča tele smučarke, vedno reče horuk, horuk. Horuk in hura je zanimivo, da je kar vsakemu bilo razumljivo. Ne? Tudi recimo takrat, ko je zmagala François Maki, pa smo rekli, da ne horuk in hura, je rekla ohuk in ura. Je, ne, tako, je rekla. Je rekla, pa Anne Moser pa sploh ni bil problem, horuk in hura.